položaj za kopanje dojenčka. Za kopanje dojenčka je bolj primerna kad od čebrička, saj v kadi lažje kontroliramo položaj in držo dojenčka. Dojenčka položimo v kad tako, da ga položimo na hrbtni položaj. Kontroliramo ga za ramo in svojo roko mu dajemo oporo na zadnjem delu glave, na najširšem delu glave. V tem položaju imam prosto eno roko, s katero ga lahko umijem, pač naredim tisto, kar je potrebno. Za umivanje glavice in umivanje hrbta je priporočljivo, da ga zasukamo na bok. Obrnemo ga na bok in zadržimo bočni položaj. Roka je zopet obrnjena tako, da je dlan proti obrazu. V tem položaju imamo dovolj prostora, da ga umijemo po hrbtu, tudi da mu namilimo oziroma splaknemo lase, brez da bi bilo potrebno obračati glavo nazaj. Polijemo vodo, voda steče pri strani navzdol. To je položaj, ki je primeren lahko tudi za umivanje celega telesa, ne samo hrbta. Ne priporočamo obračanja na trebuh, kajti lahko se zgodi, da med tem, ko imamo veliko upravka z dojenčkom, ki brca in čofota po vodi, pozabimo na glavo in ga med tem potunkamo. Če pa se že odločimo za ta položaj, je pomembno zopet, da sta obe roki obrnjeni naprej in sta čez našo roko. Tako kot je bilo že pri položaju v naročju na trebuhu. Tudi v tem položaju bi lahko, vendar bolj priporočam bočni položaj.